Info, Izo in vsi drugi torkodramovci, zdravo. Vsak dan manj vas je zjutraj pred zaslonom in vse več v šolskih klopeh. Včeraj je ministrica v Infodramu tudi povedala, da pristojni iščejo načine, kako bi se v šolo vrnili prav vsi, a ne vsi hkrati. Kdaj in kako se boste na šolske hodnike zakorakali učenci od 4. do 8. razreda ter dijaki preostalih letnikov, bo znano danes. Le tako bodo šole imele dovolj časa, da se pripravijo. Sicer pa se je v prvi teden po odprtju šol k pouku vrnila večina učencev prvih 3 razredov, v srednje šole pa dobri 2/3 dijakov zaključnih letnikov. V šoli je ponovno tudi 17.806 devetošolcev. Kako doživljajo vrnitev med sošolce, smo se pozanimali na osnovni šoli Šenčur. Da smo po 3 mesecih nazaj prišli v šolo, je bilo grozen. Zjutraj zgodaj vstajati pa se zrihtati, ni bilo fajn lih. Dal bi se nadaljevati šola, ne nadaljavo. Sam pač moraš biti dosti sam discipliran, da sproti delaš in da pač ne zaostajaš. Ko smo prišli, smo v zunji počakali, pa imeli maske gor. Po nas so prišli učitelji, pa smo pa po skupinah, so nas v razred uspelali. V bistvu imamo 2 uri skupaj, naprimer 2 uri matematike, 2 uri slovenščine. Ni izbirnih predmetov, pa po 4-5 ur imamo na dan. Malo drugače imamo odnose med sabo, ni jih tako, kot je bilo prej. To, no, da smo tako zaprti, pa da smo tako izolirani drug od drugega. Že treninge smo začeli, tako ali pa drugačni smo tam isto vsi skupaj. Maske, da moramo imeti gor, je tudi pač meni nesmiselno, zato ker kuj, ko bo odzvonil, bomo vzuni vsi brez, bomo skupaj. Vsak sedi po sebi, tukaj učilca hod mem nas, moramo vzeti mi maske, pa ona mora imeti masko, ker nam deli liste, razdelimo to mi sami si med sabo. Učitelj malo manj slišiš, drugač mi pa ne predstavlja neke težave. Poslušaš, kakor slišaš. Vsakič, ki gremo ven iz razreda, pa pridemo noter, se moramo roke umiti pa razkužati. Pa, ki gremo naprimer na stranišče, pa nazaj moramo tudi roke še enkrat umiti pa razkužati. Ocene so večinoma že zaključene. Sprašovanje bo bilo samo, če bo kdo hotel izboljšati oceno ali pa če imel oceno. Odkar smo doma delal, mislim, da imam bolj ocene, kakor pa v šoli. Smo tudi dobili eno oceno v konferenci in pa se za tisto oceno se lažje naučiti, kot pa naprimer za 2-3 ocene, ki jih dobiš. Imamo različne nivoje znanja zaradi tega, ker pač eni so dobili ful pomoči od staršev, eni pa pač ne in se to ful pozna. Ja, to sem jaz bolj nerodne narave, nisem toliko žalostna, da ne bomo plesali. Mi je pa malo tako, malo grenek priokus, glede na to, da se ne bomo poslovili na način, ki so se vsi ostali. Bomo pa naredili tako imenovano Eva leto, ki bo zajemala naše filmčke, ki jih bomo naredili med sabo, pa polja kakšna zabava, mogoče po valeti.